In sem direktorica podjetja Jeruzalem Sad, oljarna in mešalnica v središču Obdrave. Center ponovne uporabe je stopil z nami v kontakt, kjer so nam predstavili socialno aktivacijo za njihove udeležence in nekako smo se odločili, da jim ponudimo možnost, da te ljudi sprejmemo in jih nekako vključimo v naš delovni proces. Moram reči, da smo z tem zelo zadovoljni. Upam, da tudi vsi udeleženci, ki so pri nas dobili neke delovne navade. Eno izmed teh udeleženj smo tudi zaposlili za nedoločen čas. Verjamem, da so se pri nas vsi skupaj nabrali nekih novih delovnih izkušenj, da smo jih ponovno aktivirali, da so se pri nas nekako počutili dobrodošle, zaželjene, potrebne za sam delovni proces v bilo katerem podjetju in da potem, tudi če pač jih nismo mi zaposlili, da so v drugih podjetjih našli neki način, kako se vklopiti v samo skupino, v nek delovni proces in od tega tudi nekaj za svoje dobro počutje tudi odnesti oziroma v tem duhu tudi delati naprej.